Razstava bivanjske kulture Briške hiše, postavljena v letu 2020, je predstavljena v prostorih pritličja in nadstropja. Opremljeni so trije prostori, kot nekoč, ki predstavljajo bivanjsko kulturo. Spodaj nas pričaka mezat, neke vrste boljša soba, namenjena slavnostnim priložnostim. Hkrati pa tudi shramba in priročni prostor za določena opravila. V nadstropju sta na podstrešju predstavljeni spalnica ali po briško kambra ter kašča. Prostora poleg ročno vezenih zaves in prtičkov domačinke Jožice Pulc poživljajo tudi doma izvezene rjuhe in spodnje perilo, ki ga je za muzej darovala gospa Elvira Markočič iz Šmartna. Zanimiv del opreme kuhinje in včasih tudi mezada je bila vinkla ali mentrga. Vinkla je posebej izdelana miza, ki ima pod ploščo korito za pripravo krušnega in drugega testa. Nekatere vinkle so imele tudi predal za shranjevanje moke. Vinkle so izdelovali domači mizarji, najbolj cenjene so bile tiste iz orehovega lesa in seveda s čim več predali. V Brdih pa moramo povedati, so kruh pekli le za posebne praznične priložnosti in vsakodnevno so jedli polento, ki so jo skuhali v kotličku na ognjišču. Kljub temu so bile vinkle nekoč sestavni del opreme Briške hiše.